饭了。Povabimo našo 30. generacijo poklicnih gasilcev tukaj na ta osrednji prostor. Tehničnih reševalcev skušala rešiti. Thank you.
da smo malenkost hidravlično orodje, s katerim bodo lahko razmerjale. Gasilci so poskrbeli po nujne medicinske pomoči, prioritete pa vas najlepše pozdravljam na Igu in upam, da smo vsi skupaj dobili en zelo dober občutek pri pogledu te zaključevanje. Hvala lepa, da se bom lahko vsak dan samo izgledati. Hvala lepa inštruktorjem, da ste pripravili tako dobro simulatorje. In hvala lepa seveda vsem vam, da ste prišli za to. Še enkrat hvala lepa in želim vam čim bolj varno, čim bolj uspešno.